Najraje pišem stvari, ki so kratke, ki niso predolge. Opazil sem, da z leti se je težko, čedalje težje soočiti z belino papirja, no. Ampak na neki točki, pač če človek piše, ne glede na dejstvo, je to poezija, proza, je to esejistika, je treba popustiti in se prepričaš, da to narediš, da se pač soočiš s to belino papirja. Težko mi je pisati to prvo varianto, prvo verzijo teksta. Skratka, ko pišem iz nič, kasneje, ko je tekst že narejen, je pa stvar popolnoma drugačna, v bistvu diametralno nasprotna, no. Takrat pa uživam, ker gre samo za to filigransko delo, za kozmetične spremembe, za glajenje, za ravnanje, no. To je druga zadeva, no. Ampak najraje pišem kratke stvari. Berem v bistvu samo, ali pa več ali manj, no, ne bom rekel, da samo, ni to 100%, tekste, ki sem jih že prebral, ne. Okrog mize, kjer imam računalnik, kjer delam, imam skladovnice knjig, ne. Te skladovnice se pa merijo, mislim, da v kubikih, ne, toliko je teh knjig, ne. Branje knjig, ki si jih že prebral, če so seveda knjige dobre in ponavadi berem te dobre knjige, je vsako ponovno branje pri različni starosti je neka specialna in nova izkušnja, ne. Ne bi rekel, da ponovno, da berem iz nič, oziroma da knjiga postane popolnoma drugačna, knjiga ne postane popolnoma drugačna, ampak opazim stvari, ki jih prej nisem opazil, tako na formalnem nivoju, recimo z leti si pač človek pridobi neko veščino prepoznavanja trikov, jezikovnih trikov in pa seveda tudi na vsebinskem nivoju. Ampak zdaj sem pa spet pri kratkosti, ne. Bila so obdobja, ker sem najraje bral debele romane, zdaj pa podobno kot pri pisanju, ker najraje pišem kratke tekste, tudi najraje berem poezijo, v bistvu poezijo. Poezija pa tako ali tako ne stoji na celotnih knjigah poezije, ampak poezija stoji na posamičnih pesmih. Tako da odpiram knjige poezije in berem posamične pesmi. Moj največji osebni literarni dosežek je, da lahko vsak dan v tednu, ne glede na uro, vzamem psico in grem z njo v gozd. In sem v gozdu 3 ali pa 4 ure, ker naredim jaz 15 ali pa 20 kilometrov, psica jih pa naredi enkrat več kot jaz. Prevedena je knjiga Počasna plovba. Počasna plovba je v originalu izšla pred 10 leti, 2012. To je izbor z poezije, ki sem ga delal jaz sam. In sicer namen tega izbora in te knjige je bil prav to, da se knjiga pač prevede v tuje jezike, ne. Bil sem precej strog do sebe in skratka naredil sem strogo selekcijo. Pesmi, vrstni red pesmi je naključen, dal sem v kartonasto škatlo listke za naslovi pesmi in potem sem zaprl oči in sem vlekel ven listke, ne. Prva pesem, Počasna plovba, pač tega nisem naredil pri prvi pesmi, ampak vse ostale pesmi so pa po neki metodi naključja izbrane, mislim, po kakšnem vrstnem redu so v knjigi. Je pa, upam, da je knjiga tako dobra, oziroma da sem bil tako selektiven, da mi ne glede na dejstvo, na kateri strani bo bralec odprl knjigo, ne bo treba ali pa ni treba zardevati od sramu, da sem pa res vključil v knjigo neke slabe pesmi. Prebral bom naslovno pesem
Počasna plovba, krajša pesem, napisana v 1 uri, v prvem poskusu. To je pri poeziji to zelo nenavadno, oziroma nepredvidljivo, ne moreš reči. Včasih ima bralec pred sabo kratko pesem in misli, da je bila v hipu napisana, ali pa neko dolgo pesem, ker misli, da je pesnik porabil ne vem koliko časa, da je to pesem napisal, ampak lahko se zgodi, da so kratke pesmi pisane leta in leta. Govorimo o eni pesmi, ne? Da se popravlja in tako naprej. Ampak ta pesem je pa dejansko bila napisana mislim, da v 1 uri. Ne? Druga pesem je Oda za avstralsko ovčarko. Avstralska ovčarka se je že v teh mojih govorancah pojavila noter v prejšnjem poglavju. To je daljša pesem ni to pesem v prozi, no, ampak je pač, ki ima prozno formo, ki ni členjena na kitice. In pa prebral bom še eno kratko pesem Otok, ki je stara, ne vem, več kot 20 let. Oda za avstralsko ovčarko je pač ena od teh novejših pesmi, napisana, ne vem, pred 3 leti. Počasna plovba. Nocočna noč je mirno morje in postelja splav, ki nas drži na gladini. Ko dihamo, se nehote dotikamo in urimo v počasnem štetju na prste. Ko se v spanju tiščimo skupaj, si nehote brišemo meje med našimi toplimi kožami in sanjami, ki bi nas rade ločile in raztrosile po času. En otrok se obrača med nama, drug otrok plava in lebdi v tvojem trebuhu. Tišina je v vsakem od nas enakomerno razporejena in postelja ujeta v brezveterju. Midva sva njeni živi stranici, varovalni ograji, v svetlobi in v temi. Oda za avstralsko ovčarko. Danes si stara 1 leto in ne veš, da si stara 1 leto. Si prava lepotica in ne veš, da si lepotica. Ležiš med posteljo in pisalno mizo in polglasno dihaš za mojim hrbtom. Za hrbtom človeka, ki si je najbolj upiral, da bi te sprejeli. Dan bo vroč in kar sva imela opraviti v njegovi prvi polovici, so morala opraviti zgodaj, ko vročina še ni paralizirajoč ovoj, ki zgošča zrak okrog naših skrajno počasnih in negotovih teles. A tvoje telo ni počasno in negotovo. Zamenjala si prostor in se s kožuhom podrgnila v mojo nogo. Zdaj me gledaš iz drugega kota sobe s svojim svetlejšim očesom. Je bil ta tvoj dotik, to drsenje dlak ob kožo, namen, oboževanje popolne bližine ali zgolj naključje, ki ga določa pomanjkanje prostora? Tega mi ne boš nikoli izdala. Ko bom vstal in se sprehodil po stanovanju, me boš najprej pogledala in mi nato sledila, preoblečena v zaljubljeno senco in mi izkazovala pozornost z nemo abecedo svojega dihanja in kreten, s podrsavanjem tačk po parketu. Če bom za sabo zaprl vrata, boš najprej praskala, se zaletavala vanja in se nato ulegla pred njih in čakala, da jih odprem in te prestopim, kot da si trdno prepričana, da se bo to zgodilo in da se bo to dogajalo v nedogled. Potem se bo najin kratkotrajni sprehod ponovil in ko se bova vrnila na svoje mesti, jaz v knjigo, ki naj bi nekaj davno izgubljenega dvignila iz pozabe,
in ti v namišljen spopad s snopi svetlobe, ki vznemirjajo tvoj smrček, bom spet slišal, kako polglasno dihaš za mano. Ko pa se bo dihanje spremenilo v tišino, bom vedel, da ležiš na hrbtu, globoko potopljena v svoje pasje sanje, ker včasih tečeš skozi gozd, plavaš v visoki travi in se dviguješ iz nje, kot bi bila kakšna morska žival in ne štirinožec. In včasih počivaš v senci pod drevesom, obdana s svetom, ki je samo zate in mogoče tudi malo zame, popolnoma negiben, kakor bi mu ravno ti z glasnim lajanjem ukazala, naj že končno obstane in se umiri. Otok. Ves dan traja bitka med nebom in obzorjem. Vonj evkaliptusa, žajblja, rožmarina so neme priče, barve zračne geometrije, ki se začenja tam, kjer se voda prvič pobliže spozna s svojo smrtjo. Ko se spusti noč, nasprotnika omagata in vsa tišina med drevesi ostane sezidana samo še iz morja. Počasna plovba.